Namen razstave je predvsem informirati lokalno prebivalstvo o delu spomeniško-varstvene službe na tem območju ter o pomenu ohranjanja in varstva kulturne dediščine za nadaljne generacije. Vedno radi rečemo, da je naš kraj pa ima bogato naravno in kulturno dediščino. To je splošna fraza, ki jo uporablja skoraj vsako društvo, ima to nekje napisano v kakih zloženkah. Ampak kaj konkretno pa to je? Kaj je to bogata kulturna dediščina? S pomočjo Območnega zavoda za varstvo kulturne dediščine so tako prišli do spoznanja, da je samo na območju krajevne skupnosti Bučka v register nepremične kulturne dediščine upisanih več kot 30 objektov. Poudarek razstave pa so predvsem zadnji obnovitveni posegi na 4 objektih kulturne dediščine v občini Škocjan. To je na cerkvi na Stopnem, potem v cerkvi v Močvirju, potem Zagraški lok in pa Kaplerjev mlin v Zavinku. Strokovno zahtevna obnovitvena dela pogosto terjajo tudi nemajhna finančna sredstva. Kljub temu pa kulturna dediščina ni zgolj neka cokla razvoja, temveč ponuja številne razvojne priložnosti, dodaja Štepec. Ni samo neko stran metanja denarja, ampak je predvsem dobra naložba za prihodnost. Dobro obnovljena dediščina seveda lahko prinaša tudi nek vir dohodka, tako lokalnem prebivalstvu, kot konec koncu tudi, tudi državi. Še pomembnejše pa je vedenje oziroma znanje o kulturnih pojavih in nekdanjem načinu življenja ter drugih podrobnostih, ki ga lahko s pridom uporabljamo še danes.